Oj, živijo. Ja, zdaj le sem gledal tale novinarsko, tole novinarsko konferenco ZDNI Slovenije, Petra Weber, nad katero so policisti brutalno uporabili svojo silo in kršili vse človekove pravice, dostojne človeka. Postavljam se na stran Petre Weber, zato ker vem, da govori tisto, kar je res, in v tem primeru je razvidno, hvala Bogu, iz posnetkov, da policisti lažejo in so si vzeli zakone v svoje roke. Tako da je to rdeč alarm za stanje v Sloveniji in vprašanje je, koliko takih policistov je še med vrstami policistov. Tako da, kar se tiče policijskega štrajka, s takim načinom ne boste dobili nobene povišice. Najprej boste med svojimi vrstami kazensko ovadili tiste svoje kolege, ki kršijo ustavo, zakon in človekove pravice. Mislim, to je nedopustno, lejte, mislim, grozen. Grozen. Tako da, Petra, jaz sem s tabo. Ajde, drž se. Se vidimo. Oj.